Ministrica za infrastrukturo Alenka Bratušek si je z vodstvom Direkcije Republike Slovenije za infrastrukturo ogledala gradbišče nadomestnega železnega nadvoza na Dunajski cesti. Dela po besedah ministrice potekajo po načrtih, edina stvar, s katero se bo potrebno še ukvarjati, je odvodnjavanje, saj je bil projekt zasnovan pred poplavami. Zato želimo še enkrat preveriti, ali so, bom rekla, vse stvari sprojektirane tako, kot je treba. Gre pa to seveda za cestni del in ne vpliva na ta železniški zgornji del. Dela potekajo po finančnem in terminskem planu, kar omogoča, da bo gradnja zaključena v naprej predvidenem roku. Pogodbena vrednost projekta je 41 milijonov. Delo je težko, saj promet pod viaduktom poteka nemoteno. Ministrica Bratuškova pa tudi obljublja, da bo vse skupaj končano že letos decembra. Sicer pa gradnja spada v okvir gradnje novega potniškega centra Ljubljana, ki je izjemno zahteven projekt, v katerega so vpeti številni partnerji. Zapleta pa se pri izboru izvajalca gradnje nove železniške postaje. Vse ponudbe, ki so prispele na javne razpise, po besedah ministrice niso bile primerne. V samo ceno zdaj ne bi spuščala. Želim si, da se stvar čim prej dogovori in jaz verjamem na razumne odločitve tako na strani direkcije kot na strani izvajalca. Osrednji del prenove železniške postaje bo obsegal nadhod s postajno dvorano z dvigali, tekočimi stopnicami ter tekočimi trakovi za hitrejši prehod čez nadhod, ki bo omogočal povezavo za pešce med centrom mesta in Bežigradom. V postajni dvorani so predvideni prostori za prodajo kart, čakalnica za potnike in sanitarije.